COVID-19 je še vedno grožnja tudi v poslovnem svetu. Kot pravi direktor uspešnega šentjernejskega podjetja, so že lani poleg vseh drugih ukrepov usposobili sodelavke za odvzem brisov in opravljali samotestiranje zaposlenih. Letos smo to sedaj ponovno začeli in normalno spoštujemo vse te predpise. Če se bomo držali vseh predpisov, mislim, da tudi ne bo potrebe zapirati gospodarstva. Stroški testiranja so že vseskozi na njihovih plečih. Ko še ni bilo na voljo cepiva, je bilo to normalno, poudarja Rumpret. Sedaj pa tudi mi spodbujamo naše sodelavce, da naj se zaščitijo s cepljenjem in ko bo pač dana možnost, bomo stroške testiranja začeli zaračunavati. Mislim, da moramo biti toliko odgovorni do drugega, hkrati pa tudi do podjetja, da pač preprečimo okužbe oziroma da preprečimo zastoje v proizvodnji. Vsa podjetja se prilagajajo danim razmeram, so pa te dodatna motnja za gospodarstvo, poudarja direktor TPV Group Marko Gorjup. Namesto, da bi se ukvarjali s poslom, se z drugimi zadevami. Vendar pač prilagodili se bomo. Cilj je vseh nas, da dejansko se čim manj ljudi okuži, da dejansko čim bolj normalno delujemo in seveda, da preprečujemo okužbe. To. In jaz verjamem, da ravno ta PCT je nek ukrep, seveda bo motnja, vendar se ga bo pač moral držati. Tudi v Adrimobil zagotavljajo, da odlok izvajajo s prvim dnem veljave. Ni kaj drugega kot spoštovati uredbe, ki prihajajo in ki urejajo to področje. Seveda gre za samo testiranje zaposlenih tistih, ki niso cepljeni ali ne izpolnjujejo kriterija prebolevnosti. Ker ima večina dolenjsko-belokranjskih podjetij dela v prihodnje dovolj, bo zagotavljanje zdravega delovnega okolja vsekakor v ospredju. Več o tej tematiki in predvsem o letošnjih prejemnikih priznanj za inovacije pa v nocojšnji oddaji Smo dobri gospodarji.